Tako, spoštovani gostje, v dvorano prihaja profesorski zbor gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer. Na čelo z ravnateljem in razredniki in ostalimi profesori in zaposlenimi na šoli ob spremstvu maturantov. Vsak po svoje. Lepo pozdravljeni, draga družba, dober večer. Dobrodošli. Hvala za uvodni aplavz, ampak jaz bom prosil še za enega, ker se moramo zahvaliti. Naj Magdič in Timoteju, Tivadarju, maturantom, letošnje generacije za to izjemno uvodno točko, ki smo kar slušali. Kar demo so gledali, kar zaploskamo. Hvala lepa.
Ja, nikaj, zato smo danes tukaj, danes se bomo naploskali in prav je tako, ker si vsi to zaslužimo, ker si vsi to zaslužite. Danes ploskamo ponosu in uspehu, ki so ga dosegle vaše dijakinje in dijaki. Tako da, spoštovane dame, gospodje, spoštovane, spoštovani, pozdravimo zvezde današnjega večera, maturantke in maturante gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer. Najprej predstavljamo 4A na plesišču Hana Ferenčak in Filip Zver. Z nami tudi Leoni Horvat in spremljevalec Matic. Pa Lana Ivezič in Niko. Lina Jerebic in David Burman. Naslednja je Žana Kolar in Nejc. Dame in gospodje, Neja Kozar in Vid Sakač. Dunja Krištof in Brina Roškar. Tjaša Kustec in Nino Čirič. Pa Živa Lukač in Jan. Alja Magdič in Jan. Naslednja maturantka Naja Magdič in njen spremljevalec Blaž. Že sta z nami Živa Smodiš in Martin Novak. Maturantka in maturant Eva Stanko in Maj Pintarič. Dajmo en aplavz Ana Škrobar in Izak. Na plesišču že Lana, Šonaja in Aljaš. Z nami sta Sara Vebarič in Nejc Fifold. Potem Anika Žličar in Adrian. In 4A zaključuje tam Nino Gubič in Alida. To je bil torej 4A, 4B pa odpirata Nika Bedič in Lino. Evo ga na poti na ta pravo točko Sara Belec in spremljevalec Blaž. Še en lep par Ines Filipič in Matic. Lara Harkajn in Niko Čahuk Kodila. V svoji luči tudi Anja Horvat in Savo Prelog. Tukaj sta Nena Horvat in Jan Slavic Bezjak. Lena Lang in Žanu Soj Žarometov. Lepa Julija Leštan in spremljevalec Alex. Krasna Noemi Mađar in Vik Lebar. Z nami sta Ivona Mes in pa Gregor. Na sredi plesišča tudi Maja Nemec in spremljevalec Alen. Kar nadaljujemo in nadaljujemo z aplavzi, Lara Pintarič in Juri.
previdno po stopnicah, Špela Povalej in Aleksander Toplak. Živa Sečko in Filip. Naslednji par, Nuša Senčar in Marko Mavčec. Elegantno, tako kot vsi ostali, Maša Slovinec in pa spremljevalec Jakob. Maturantka in maturant Maša Šeruga in Timotej Tivadar. Pija Škrlec in Luka Činč. Pa z belimi rukavičkami Alisa Timofejeva in Nikolaj Novak. Elegantno, Nuša Vrbančič in spremljevalec Alex. In četrti B razred zaključujeta Luka Makovec in spremljevalka Vita. Četrti C odpirata Ema Bakan in Primož. Z nami sta Lija Bauer in Max Luka Fartelj. Prav tako barno usklajena Zara Bertalanič in Oliver. Eva Gomboši in Gašper. Naslednja dva na plesišču Lani Habjanič in spremljevalec Milan. Tako je Špela Kardinar in spremljevalec Taj. Z nami je tudi Melani Kocet, Kustec in Domen. In tukaj sta že v svojo žarometov Julija Kronvogel in Ilija. Smo na sredini četrtega C, Lucija Mesarič in pa Aljaž. Z nami tudi Petra Ovček in spremljevalec Tilen. Prav tako krasna Lara Pučko in njen spremljevalec Matic. Nadaljujemo z lepoto Žana Sobočan in Tjan. Res prekrasni vsi, naslednja dva. V svoji luči Lara Širovnik in Timi. Zaploskajmo, z nami sta Maša Škrget in spremljevalec Anže. Tukaj sta Saša Štajner in Marko Cerovšek. Z nami pa tudi Eva Vučko in Žiga Torič. Na sredo plesišča prihajata Samuel Gonza in Jack. Z nami Domen Ledinšek in pa spremljevalka Ana. In zadnji par današnjega večera in s tem tudi četrtega C. Nejc Wunderl in Ronja.
plesalci. In leva, dva, tri, desna. Spoštovani gostje, vljudno prosim, da vstanete za maturantsko himno. Maturantje, pripravite in prižgite svečo. Tri, štiri. Spoštovani, spoštovani, še enkrat mislim, da je prav, da rečemo dobro večer in še enkrat dobrodošli, še enkrat en aplavz sem skupaj. Tako. Bravo. Torej, maturantski ples gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer. Klepač in Gostinčič bova skupaj s plesno šolo Pingi z Rudijem in Markom poskrbela, da bo danes vse teklo kot mora, za vso dodatno zabavo pa kasneje pride tudi Zvita Feltna. Dragi naši, drage naše, spoštovani, spoštovani, samo dve stvari se zgodite samo enkrat v življenju. Torej, naš prvi vdih, pozdrav zemlji, zadnji izdih, naše slovo, torej rojstvo, smrt in pa maturantski ples oziroma matura. Vmes pa krmarimo po daljici življenja od točke do točke, od cilja do cilja, od uspeha do uspeha, kolikor pač najbolje znamo. In to, da ste danes tukaj, je zagotovo eden izmed uspehov. Uspeh in spomin, ki ostane za vse življenje in prav spomin je tisti, ki nas na nek način definira, nas oblikuje in danes tukaj ustvarjamo enega od takih prekrasnih spominov. In prav, prav srečna sva, da sva lahko tukaj danes z vami, ker prav čutim to energijo. Ne? Tle ti malce straha je prisotnega med maturantkami in maturanti, ampak če se ozremo po mizah, ne? Starši, detki, babice, sestre, brati, sestre, prijatelji, vsi vzhičeni, pa jim je končno ratalo, ja. Pa so prišli do mature. Evo ga, kar kivate, ne? Ja. Jaz bi kar sam zaploskal, ampak vi lepše ploskate. Dejte se zaploskati sebi, kajte tudi vaše delo je to, tudi vaša zasluga, da danes stojijo tukaj maturantke in maturantje. Ja, dejansko je to velika stvar. Daleč od tega, da bi bil samo en korak, ampak je to res en kilometrski korak. Tukaj govorimo o v preteklih letih enormni porabi živcev, tako je. Vseh so udeležencev seveda, veliko potrpljenja je bilo treba, veliko dela, veliko garanja, veliko iznajdljivosti, tako pri dijakih in dijakinjah, kot seveda pri starših. Recimo poglejte Klepača, on je dva otroka spravil do mature, zgleda star 65, ima jih pa 52, ne? 51. No, ja, tako. Hvala. Vseeno pomembno je, da se imamo lepo in lepo se imamo, če smo v družbi pravih ljudi in danes vsekakor smo. Tako da, maestro, če lahko spustite glasbo. Svet je lep, če želite, da je lep. To je za vse vas. I see the trees of green, around the roses too, I see them blue,
for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. As the skies of blue and the clouds of white, bright, bless the day and the dark secret night. And I think to myself, what a wonderful world. How the color of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see hey, shaking hands, saying, how do you do? They really say, I love you. I heard babies cry, I watched them grow. They learn much more than I ever knew. And I think to myself, what a wonderful world. I think to myself, what a wonderful world. Tomaž Klepač. Hvala lepa. No, sedaj pa bova midva predala mikrofona, kajti vsaka generacija ima svoje glasnike in seveda je prav tako. Tokrat bodo glas gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer posodili Leoni Horvat, Jan Slavic Bezjak in pa Nejc Fifold. Izvolite na oder, mikrofon je vaš. Ja, vam vi pa en aplavz ta čas, dokaj pridejo gor fante in dekleta. Spoštovani gospod ravnatelj, cenjeni profesori, dragi starši in vsi ostali prisotni. Dobrodošli na maturantskem plesu 4. A. 4. B. 4. C. Razreda gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer. Predvsem pa dobrodošli vi, drage maturantke in maturanti, na slovesnem zaključku našega dijaškega življenja. Nocoj se bomo zavrteli, zabavali in družili v vsemi, ki ste nam stali ob strani skozi naša srednješolska leta, za kar smo vam iskreno hvaležni. Čas je, da nas spodbujajoče znanje, predano iz rok naših profesorjev, ter topli objemi naših najdražjih, popeljajo po naši nadaljni življenjski poti. A najprej nekaj besed o tem, kaj nam vsem pomeni biti GFML-jevec. Ko smo leta 2020 prestopili prag naše gimnazije, si niti v sanjah nismo predstavljali, da bo današnji dan nastopil tako hitro. Nekateri smo bili prestrašeni, drugi odločeni, tretji zmedeni. Vsakega od nas smo sprejeli medse, ter vsakega od nas je šola vzela pod svoje okrilje. Naše poti se bodo po končani maturi razvejale, mogoče spet križale, a zagotovo si bomo ostali v spominu ter v srcu. Sedaj, 4 leta kasneje, stojimo pred ljudmi, ki nam pomenijo največ, ponosni, zazrti v prihodnost in hvaležni ter s toplimi nasmehi ob misli na preteklost. To je naš večer, ki si ga želimo deliti z vami. To je večer za ustvarjanje nepozabnih trenutkov. Večer, ki se ga bomo zavedno spominjali. Nekateri bolj, nekateri pa tudi manj. Seveda, ta večer ne bi bil mogoč brez vas, dragi profesori, in brez gospoda ravnatelja, Franca Čuša, ki ga prosimo, da se nam pridruži na odru. Gospod ravnatelj, ob začetku našega gimnazijskega šolanja
ste nas spremljali kot podravnatelj, v katerem je vsak od nas kdaj poiskal podporo, pomoč ali nasvet. Ob koncu pa nas spremljate kot novopečeni ravnatelj. Zahvaljujemo se vam za vse, kar ste in še vedno nudite vsem dijakom naše šole, ter vas vabimo, da nam namenite nekaj besed. Hvala lepa, Nec. Spoštovane maturantke, maturantje, danes je vaš večer. Večer, ki simbolno pomeni prehod v odraslo, zrelo življenjsko obdobje. Danes smo z vami tisti, ki ste si jih sami zaželeli. Starši, sorodniki, prijatelji, zaposleni na GFML. Skupaj z vami smo preživeli pomemben del življenja, v zadnjih 4 letih tisti čas, ki za vas pomeni prehod iz otroške v odraslo dobo. To je čas novih poznanstev in prijateljstev, je čas, ko so vas dozirele poklicne želje, verjamem tudi pre nekateri življenjski cilj. Pred 4 leti ste izbrali gimnazijo Franca Miklošiča za srednjo šolo, v katero ste verjeli, da vam lahko ponudi možnost kvalitetnega pridobivanja znanja in življenjskih izkušenj. Izkusili ste modrost, da ne pride daleč tisti, kdor gre naravnost. V večini primerov pot do željenega cilja ne vodi po najkrajši poti, ampak se za dosego let teh potrebno potruditi, marsičemu odreči in vložiti veliko časa ter energije. Spoštovani starši, najverjetneje se boste strinjali z mano, da je želja večina naj staršev, da so naši otroci zdravi, se počutijo varne in sprejete, da bodo v življenju uspešni in zadovoljni s tem, kar počnejo. Zavedam se, da prihodnost naših otrok ni odvisna od nas, ampak jih lahko na njihovi življenjski poti pomagamo, jih slišimo in razumemo. Predvidevam, da ste jim ob izbiri ljutomerske srednje šole stali ob strani, saj ste verjeli, da bodo pridobljene izkušnje in znanje ključ do vaših želja in uresničitev cilje vaših otrok. Naloga vseh nas, zaposlenih na GFML, je podati čim bolj kvalitetno znanje in ustvariti okolje, v katerem ste dijaki pridobili izkušnje za nadaljne življenjske izzive. V smislu ekonomskega načina razmišljanja lahko rečem opraviti posel, zaradi katerega smo tukaj. Ali smo bili pri tem uspešni, boste sami ocenili. Mogoče v tem trenutku, še posebej danes zvečer, ker je v zraku veliko čustev, težko vsi skupaj realno ocenjujemo. Maturantke in maturantje generacije 2020-2024. Zaupajte vase, kajti mi v vas zaupamo. Šola kot celota in zaposleni smo vam dali najboljše, kar zmoremo, oziroma kot je dejal mali princ, od vsakogar smeš zahtevati le to, kar zmore. Verjemite mi, dali smo vam najboljše v danem času. Sedaj odvisno od vas, v kaj boste usmerili pridobljeno znanje in izkušnje. Veste, življenje je nepredvidljivo. Ko sem leta 1992 sredi hotela Radin kot ljutomerski gimnazijec plesal na svojem maturantskem plesu, nisem ne razmišljal in ne vedel, kaj vse bom počel v življenju. Še najmanj, da bom 32 let kasneje v vlogi ravnatelja nagovarjal 58. generacijo ljutomerskih maturantov. Pa vseeno sem prispel do zaključka prvega svojega nagovora kot ravnatelj, ko s ponosom zrem v oči radostnih in življenja polnih mladih ljudi, ter vam lahko na glas zaželim srečno na vaši življenjski poti. Veselimo se torej, mlada nam je duša, kakor je še mlada noč, polna prijetnih spominov in prijateljstev. Hkrati se zahvaljujem plesni šoli Pingi, da ustvarja ta nepozaben večer. Hvala. Ravnatelj, prava zvezda večera. Hvala lepa ravnatelju gospodu Čušu, hvala lepa Leoni, hvala lepa Jan, hvala lepa Nec. Zdaj pa je čas, da zaplešemo. Tako je. Dijakinje in dijaki so pridno vadili v plesni šoli Pingi s plesnima mojstroma Markom in Rudijem, zato ima predajava taktirko. Kajti tudi plesni šoli Pingi grejo zasluge, da je današnji maturantski tak, kot mora biti, torej strokovnost, potrpežljivost,
veliko potrpežljivosti in prijazna dostopnost so vrline, s katerimi tudi kakšne malo manj plesne strokovnjake in strokovnjakinje pripelje do tega, kar boste videli danes večer. Tako da dejmo en velik štartni aplavz. Drage maturantke, dragi maturantje, spoštovani starši, stari starši, botrce, spoštovan profesorski zbor na čelu z ravnateljem, dober večer in dobrodošli tudi v mojem imenu in imenu plesne šole Pingi. Z Markom sva učila maturante plesati, imela sva se odlično, jaz upam, da tudi oni. In ker ples in življenje na mladih stoji, sedaj predajam besedo Marku, ki bo odvodil prvi plesni del. Hvala lepa, dober večer in dobrodošli tudi v mojem imenu. Torej, kot je Rudi že povedal, sva se ob petkih in sobotah družila z vašimi najdražjimi, tistimi, zaradi katerih smo nocoj tukaj. Plesni del smo pripravili v dveh delih in preden zaplešemo prvi plesni del, prosim, da se maturantje obrnete drug drugemu, da si izmenjate spominska darila. Plesalec podari plesavki na njeno desno roko zapestni kotiljon. Plesavka pa plesavcu na njegovo srčno stran majhen naprsni kotiljon. Da pa bo vse skupaj še nekoliko bolj držalo, plesalec podari plesavki še en poljub. Za prvi ples prvega plesnega dela smo pripravili tradicionalno četvorko, ki jo maturantje odplešejo ob napovedih plesnega učitelja. Pa ne, da ne bi znali brez napovedi. Prva slika četvorke je pantalon. Plesavci poklon. Angliška veriga. Angliška veriga. Plesavci poklon. Zavrtiš plesavko. Vrtita oba. Veriga plesavk. Veriga plesavk. Vsi v sredino. Vrtita oba. Angliška veriga. Angliška veriga. Plesavci poklon. Zavrtiš plesavko na mestu. Vrtita oba. Veriga plesavk. Veriga plesavk. Vsi v sredino. Vrtita oba. Sledi druga slika četvorke. Križankarski navdušenci med vami jo verjetno poznate pod imenom Ete. Plesavci poklon. Prvi v sredino. Spoštovani gosti, lahko nas spodbujate s ploskanjem. Prvi v desno. Prvi menjava. Prvi v desno. Prvi menjava. Vrtita oba.
drugi v sredino. Drugi v desno. Drugi menjava. Drugi v desno. Drugi menjava. Vrtita oba. Sledi tretja slika četvorke, imenovana Pastorel, maturantje pa jo poznajo pod domačim imenom Tütürürütütü. Plesalci poklon. Prvi pari naprej. Prvi pari naprej. Nasvidenje plesalka. Trojke naprej. Trojke naprej. In skupaj zapojemo. Stopiš zraven in vrtiš v levo. Angliška veriga. Drugi pari naprej. Drugi pari naprej. Nasvidenje plesalka. Trojke naprej. Trojke naprej. In pojemo na glas. Gremo še glasneje. Pristopiš in vrtiš. Poklon, angliška veriga. Čudovita. In še zadnja, nekoliko bolj razigrana slika je finale. Plesalke poklon. In vsi v sredino. In plosk tač. Plosk, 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 plosk. In plesalke pod desno roko. Plesalec navija. Pa v drugo smer, še bolj poskočno. Na svoje mesto, Mišeli. Poravnaš vrste, vsi v sredino. In plosk tač. Plosk, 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 plosk. In plesalci, dekleta navijajo. V drugo smer. Na svoje mesto, Mišeli. Gremo vedno hitreje. Še hitreje. Mi pa smo že pripravljeni za naš naslednji ples, ki predstavlja dvorjenje plesalca svoji plesalki in brezčasno eleganco. Tri, štiri, e. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power. Some people think that the physical
Zavrtiš plesalko pod roko. Bravo. Naš naslednji ples je počasen in nežen blues. 5, 6, 7. Ko več nobeden ne verjame v njih. Poglej okrog, vdihni zrak odpri oči. Vsak dan dogajajo se, nad nami so kot zvezde in luna in sonce. Učijo nas živet in sebe razumet. Vesel sem za ljubezen, družino, prijatelje. Lepo je rati imeti. Ja, zdaj vidim, da popolno je ustaviti se spet, vdihniti ta svet. Zdaj res vidim, da popolno je, spet čarajo na čudeži. Nad nami so kot zvezde in luna in sonce, učijo nas živet in sebe razumet. Vesel sem za ljubezen, družino, prijatelje, lepo je rati imet. Ker za me čudež je življenje. Za zadnji ples prvega plesnega dela smo izbrali Dunajski valček. 3, 4. Nesi me, nesi me, dragi, v moru, kjer sonce žari, ga noca lovi. Plesalka. Nesi me, nesi me, dragi, v moru, kjer zvezdice padajo.
plesalec. Veljala bi te, če prav dobro vem, da rekel boš ne. Plesavka, še zadnjič, enkrat narazen, skupaj, on dol in plesavka. Tako, če ste vsi zbrani na plesišču, prvo na oder vabim še plesavko oziroma maturantko, ki bo prebrala zahvalo profesorjem. Spoštovani profesori, profesorice, gospod ravnatelj. Danes, ko smo se zbrali v tej svečani priložnosti, želim izraziti iskreno in globoko hvaležnost za vaš neprecenljiv prispevek k šolskemu potovanju nas maturantov. Vaša nesebična predanost, obsežno znanje in neizmerna podpora so bili temeljni kamni, na katerih smo dijaki gradili svojo prihodnost. Vaša vloga v življenju nas dijakov presega meje učilnic. Ste bili mentori, vzorniki, prijatelji in v mnogih primerih tudi svetovalci v najbolj ključnih trenutkih našega življenja. Vaša strast do poučevanja, vaša sposobnost do poslušanja in prilagajanja so oblikovali ne le naše misli, temveč tudi naše vrednote, prepričanja in življenjske cilje. Spoznati morate, da je vaš vpliv na nas maturante neprecenljiv. Vsak vaš nasvet, vsaka spodbuda in vsaka ura vašega dela je pustila trajen pečat. Vaša nesebična predanost in ljubezen do poučevanja nista ostali neopaženi, saj se odražata v uspehih, ki jih danes praznujemo. Hvala vam za vaš trud, vaša predanost in vaša brezmejno službo nas dijake in šole. Brez vas naša šolska skupnost ne bi bila tako močna in mi ne bi bili tako dobro pripravljeni na izzive, ki nas čakajo v prihodnosti. Hvala vam za vse. Čudovit govor. Sedaj pa vljudno vabim na sredino plesišča prvo ravnatelja in razrednike, da se zavrtite ob nekaj taktih dunajskega valčka. Dajmo jih spodbuditi z enim aplauzom. Sedaj pa vljudno vabljeni še ostali profesori, da se jim pridružite na plesišču. Ah.
dragi maturantje, ta ples pa je tudi vaš, vljudno vabljeni na plesišče. Kar pogumno. Zavrtiš plesavko pod roko, enkrat, dvakrat, morda tretjič. In čas je, da začnemo s predstavitvami razredov, seveda po vrsti, po abecednem redu. In najprej vabiva četrti A, en velik aplavz. Dobro, idemo. Mamo mi to. Kje ste bili včeraj ob 2.31 zjutraj? Ko? Je pa doma, sem gledal televizijo. Zakaj sprašujete? Ko bi zdaj pa radi? Zakaj sem getu? Gospa Rižner je pogrešana in imamo nekaj vprašanj za vas. Aha, tako se opet na mene spravljate, s toga sem goričanec. Gubič! Zmiri se. Gdje si bil včera? Po kotih jaz znam, vendar na WC-ju nika. Jaz sem bila doma, jaz ne vem, zakaj sem ti. Vem, ko imam pravice do odvetnika, tako jaz bom pozvala kar mojo odvetnico. Tukaj do zapovedala, to je ne verbate. Ona je potrošila rožnivec, manj verbata. Jaz sem čist vredi, jaz delam Dionize. Change! Kaj? Jaz sem Luka, prihajam iz Lendave in igram tamburico. Ne, change, stop! Se ti zavedaš, da si na zaslišanju? Meni so rekli, da je generalka za mladim pomagamo. Gdje si bila včera? Z dedo v goricah, sadila sva nove trte. Ne vem, mislim, da sem mačku božala. Ali imate alibi? Što me ljube? Jaz ka bi to imel. Mislim, zakaj le? Prišla sem domov, se se stuširala, zrihtala. Mama me je videla, ker je prišla v kopalnico lulat. Nem se rabim preveč. Ja, dedo. Kakšen je vaš odnos s pogrešanom? Pa sploh je ne poznam. Vete kaj, jaz tu več pres odvetnika ne dam. Pa ko me točne norije spitalite, pa diskriminacijo. Oh, jaz sem obsedena z joj, ona je moj idol, čest oboživljanjo, mon na steni jeni plakat. Ne vem, lepo mi je, res. A ja, ja, ne vem, da sem zadnjič bila pri angleščini letos. Jaz sem še sploh njene skupine. Ali imate kakšne zamere do nje? Ko? Dobro, pokasa si karbo, lepa nešče, da jo želaš. E, znate, jaz sem nazadnje videla profesorco Nathan pri tuši, kako ona stalno parkera. To sem šla sposobno sprohod. Jo, znate ka, jaz mislim, ka bila Sara, ki se mislim, ka ima ta nekaj bivši celo gimnazijo. Som res, da bomo nalazi bolj obsedena, kako mi s pičitnicam. Dobro, malo premislila. Ko se je tak zadnje čase dogajalo v Pomurje? Što je kakšne pristvine delo? Ej. Pa ne sve, jaz nekši bankomat. Na Guričku ne streli, conku. Po 300 kosmajati medvedov, pa to je naš Lino Gubič. Po Guričku mafija, eno. Ej, samo ne so tudi v Lendavi pošto v Ropole. Pa eti kaj je to. Luka Činč, Mađar Eden. 100% je bil on. Jaz bi rekla kosora. Glede na to, ko je z mojico Ludota dosta na izgled, pa ga se vedno zrihta to v šolu. Kdo misliš, kaj je bil? Pa ne vem, manje osebne se zdi,
da bi lahko bil Martin, pač on je pameten, pa se mi zdi, da bi lahko tam naredil. Meni se zdigal, če bi mogoče bil on, ne. Samo stvar je v tom, ko je njegov alibi je sicer verjeten, pač ker je doma prav, kaj bil, ampak to, ko bi po televiziji bil, pa se mi zdi malo sumljivo. OMG, ste videli, kaj bi mnogo filmila Confessions? Kaj? Kaj tisto, ko je Rižnarca pogrešano? Kaj? Jaz mislim, ko nove ve, kje je. Jaz mislim, ko ne. Joj, moramo Brino pozvati, kaj povemo. Jo, daj, zvoči. Ja. OMG, Brina. Novo dramo, mamo! OMG, kaj pa je bilo? Alo, ja. Ja, ja. V New Yorku sem jaz. Kdo me išče? Ali kako? Kdo bi mene iskal? Pa moje četrti jado tu vse zrihta. Oni mene najdejo. Čokaj malo samo. Nešče me kliče. Mislim, kaj je Eva. Ja, alo? Eva! Ja, v New Yorku sem. Kaj? Kaj me iščete? Kaj robite? Dobro, vredi. Urejeno, seveda. Vsada, ok. Fajn bota, se vidimo. Se vidimo. Spoštovana gospa razredničarka Mojca, dragi sošolci. Danes se zbiramo tukaj, na tem čudovitem maturantskem plesu, da bi proslavili naše skupno poglavje življenja. Na naši skupni poti smo si izmenjali nešteto izkušenj, se soočili z izzivi in skupaj rasli. Želim se zahvaliti vsakemu od vas, še posebej pa razredničarki, ki nas je spremljala na vsakem koraku. Spoštovana gospa razredničarka, dovolite mi, da izrazim iskreno zahvalo za vse, kar ste naredili za nas. Skupaj smo doživeli vzpone in padce, uspehe in neuspehe, a vaša nenehna podpora nas je vodila skozi vse izzive. Vaše razumevanje, ko smo potrebovali pomoč in potrpežljivost, ko smo bili na preizkušnjah življenja, sta nas oblikovale v ljudi, kakršni smo danes. Vaša predanost, nežnost in skrb za naše dobro počutje so bile vodilo našega uspeha in osebne rasti. Ste več kot profesorica. Postali ste naša mentorica, ki verjame v nas in nas spodbuja, da dosežemo svoj največji potencial. Pot v odraslost se nam olajšali z vašo nenehno dobro voljo. Neizmerno smo vam hvaležni za vso energijo, trud in srce, ki ste ga vložili v nas. Spoštovani sošolci, ob tej priložnosti se želim zahvaliti tudi vam. Skupaj smo preživeli 4 leta, ki so bila polna smeha, solza, izzivov in zmage. Skupaj smo se učili ter gradili neprecenljive spomine. Vsak od nas je dodal svojo edinstveno barvo v našo skupno platno življenja. Oblikovali smo ekipo, ki se je podpirala v vseh okoliščinah. Zahvaljujem se vam za dragocene prijateljske vezi, ki smo jih ustvarili. Naj trajajo še dolgo potem, ko bomo odšli vsak na svojo pot. In tako, ko se pripravljamo na nove začetke, naj bodo naše sanje velike, naša srca odprta in naše misli polne hvaležnosti. Ustvarili smo nepozabne trenutke, ki nas bodo spremljali v prihodnost. Hvala vam, spoštovana gospa razredničarka Mojca ter dragi sošolci, za vse. Naj bodo naši naslednji koraki pogumni, naše sanje pa še večje. Hvala. Dober večer. Drage maturantke, dragi maturanti 4. A, spoštovani starši, cenjeni gostje. Pravijo, da se diamanti ustvarjajo pod pritiskom in visoko temperaturo. Zato boste iz trenutkov in spominov, kot je današnji maturantski ples, ustvarili edinstven večer, iz katerega bodo sevali vaši najlepši spomini in doživetja. Kot je zapisal Ivan Cankar, odprla se je čudovita noč. Nebo gori od zvezd neštetih,
zgore pihlja za firle hak. Neznano hrepenenje diha tarosni mrak. Na jasnem nebu sanja luna, pod nebom sanja tihi svet. Ta bajni večer bi sanjal pač tisoč let. Fant je videl rožo čudotvorno, v sanjah jo je videl. Daljno žarko, vzdramil se je in šel na pot. Vse po stezah, po širokih cestah, preko polja, v velika mesta, hrepenenje mu je pot kazalo. Ali je minilo eno leto, ali je minilo tisočletje, hrepenenje samo je ostalo. Ampak vi, dragi moji, od mladostne energije prekipevajoči mladeniči, ve, moje prekrasne, prečudovite mladenke, boste vsi našli tisto, o čemer sanjate. Vi med nami vsemi, zato, ker so vedra vaša lica in ker so čiste vaše oči. Ali dodeljeno bo tudi meni, tudi nam vsem, ki smo to rožo čudotvorno verno iskali in je morda nismo spoznali. Ali slišite, kar vam govori moje srce? Veselo hrepenenje iz luči v luč, iz pomladi v pomlad. O, srečni vi, mladi, v sonce drži vaša pot, moje oko pa gleda v vaš paradiš. Po beli cesti prihajate proti meni, vi z roko v roki, tako lepi, tako mladi, zvezde pa v srcu in očeh. Na moje vprašanje, kako ste, pa odgovarjate, kot metulji, ki s cvetne čaše srkajo zvezdni prah. Jaz pa vam pravim, ničesar se ne bojte, vse bo v redu, hrepenite, pojdite, iščite in najdite svojo srečo in ljubite. Naj bo nocojšnji večer lep, zabaven in nepozaben, naj bo bajen, kot je bajna ta najlepša roža čudotvorna. Uživajte, kajti nocoj je vaš čudežni večer. Hvala četrti A. Si bavamo z boki, pogledamo plesavko in pomežiknemo. Smo pripravljeni na šeki, šeki. Tri, štiri, in one, čk, dva, čk, tri, čk, in naprej. Čik, tak, princeska pod roko in princesek in ona. Oba vrtiva. In k novi plesavki reči zdravo. Pop it low now, take you to the max now. Jam in this small jam way. Jam in this small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make this place go higher? Talking about hey now, hey now, hey now. I go, Ane. Chucking more fina, Ane. Chucking more fina, Ane. Ane.
novi. Reči zdravo. Pogovarjaj se z novo plesalko. Your shoes, they're two by two, and now we're shining bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, Talking more vida, I'm talking more vida, yeah. Tommy, one drum it from below now. Take it to the max now. Drum in the small drum way. Wind it. Wind up, go down, somebody back, why? We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind and go down again. Wind up, go down. Odlično. Sedaj pa gremo kar po krogu naprej, oziroma do svoje plesavke nazaj ali naprej. Ko priješ do svoje plesavke, daš desno roko in greš z njo po krogu naprej. Ko prideš v bližini svojega mesta, kje si stal v četvorki, kje si stal v angliškem vančku, kje si stal v dunajskem vančku, se postaviš, obrneš se drug proti drugemu, sledil bo kubanski ča-ča. Plesalci bodo začeli z desno plesalke z levo. Mundo conocerá porque aquí está y es Café Latino. Ready? En, dva, tri. Cha cha cha. Cha cha cha. Cha cha cha. Obrat. Rama obrani. Tiš, da slišim, tiš, tutti frutti. Tururu, ča ča ča, tururu. To svoje domova. Obrat. Da slišim. Glasneje, tutti frutti, še. Fruti. Ča, ča, ča. Čudovito. Bravo. Tako, za naš naslednji ples pa prosim res poravnajmo vrste. Poravnajmo vrste. Gledaš plesavko, držiš jo z eno roko in malo se zamakneš cik-cak. Sedaj pa naredimo še nekaj korakov nazaj proti robu plesišča, torej plesalec vzvratno nazaj, še nekaj korakov nazaj, še, da bomo imeli dovolj prostora. Tako. Ritem, energija, strast. Dvorana se zatemni in bližina mladega dekleta ga popolnoma prevzame. Pogled preraste v željo in želja preraste v tango. Kratke korake, promenada, oba narazen, naj se sliši in...
prvi obrat v Valentino. Promenada, ona sama. In od začetka naprej. Oba narazen in... Lidio brat. Valentino. Promenada. Ona sama. In od začetka. Oba narazen, naj se sliši. Zaključek, tri korake naprej, odprta promenada, roka, ona gre. En, dva, tri, samo on, on stopi, ona stopi, zahaklaš in... Čudovito. Poravnamo vrste, obrnemo se v drugo smer. Dvojna drža, tri, štiri, tap, step, tap, step, nazaj, naprej, tap, tap, pa kick, in, kick, kick, tri, štiri, kick, kick, priprava na obrat, in, en, dva, obrni, jo, luki, luki, en, dva, tri, nič, stopiš, kick, skup, nazaj, naprej, stran, kolena, plosk, kick, kick, nazaj, naprej. Od začetka. Priprava na obrat. Luki, luki. It came right back to me. She wrote upon it. Return to sender. Address unknown. No such person. No such zone. This time I'm gonna take it myself. Return to sender. Address unknown. No such number. No such zone. Return to sender. Return to sender. Čudovita. In še disco swing. Pet, šest, pet, šest, sedem, breš. Ona gre na stran. Naj se sliši Johnny. Glasneje. Greš nazaj. Snom. Opening out, vroko in ven. Stopiš okoli, in. On pod roko. Pa ona. In on. In ona. Bas ona. Just watch. Presta. Ma presta. Don't
on pod roko, ona pred njega, in touch. Ona gre na stran. Gremo na glas in... Wait a minute. Put some liquor in it. Take a sip. Sign the check. Coolio, get the stretch. Right to all opening up. Out. Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show up. Smoother than a oh, French child. I'm too hot. Call the police and the firemen. I'm too hot. Make a dragon want to retire, man. I'm too hot. On po dronko menjava mes. Presta. On po dronko. Ona pred njega. Dva osnovna. In najnevarnejša slika večera. Obrni jo pred sebe, dvigni roke in ona pade. Tako tudi najtežja slika je za nami. Spoštovani starši, dajmo jim še velik aplavz. To je bil drugi plesni del. Maturantje pa so čisto za na konec pripravili še majhen dodatek, samo ljubezen. Nagneš se v sumo držo. 3, 4, 1. Greš na stran. In odpiramo na razen, skupaj. Druga stran. Druga stran. Noc se zavrti, umiri, tik-tak, roživa. Umiri, tišča, luki, luki. Kje so roke? Kje so roke? Energija ljutomer, da slišim. In pojemo! Eno in edino upanje. Glej me v oči in lahko si presrbi. Druga stran. Vem, da isto čutiš tudi ti. Umiri, tik tak roživa. Luki, luki. Poznaš me bolj dobro. Kje so roke? Čeprav zatiskaš. Skačema. Si oči. Ni ljubezni. Ko me gledaš. Vidiš to, kaj si. Dolgo časa si iskal. Kar si misli. Skačemo in pojemo! Tri, štiri. Eno in edino upanje. Povej me v oči in lahko si presrbi. Druga stran. Vem, da isto čutiš tudi ti. Skačemo in pojemo! Ček. In. Eno in edino upanje. Povej me v oči in lahko si preskrbi. Energija. Zdaj v srcu čutiš tudi ti. Energija. Umiri. Zdaj v srcu čutiš. Ljutomer pripravi roke.
Tako, dragi maturantje, naj ob koncu tega plesnega dela izkoristim priložnost, da imam mikrofon in se vam v mojem imenu in verjamem, da tudi v Rudijevem imenu zahvalim, ker ste bili tako odlična generacija, tako odlični poslušalci in prijetni sogovorniki. Uživala sva z vami na plesnih vajah in uživala bomo tudi nocoj, ko gre za res. Hvala vam. Sedaj bomo plesni program ponovili. 10 plesov. Starši so hodili na plesne vaje. Kar hodimo, hodimo še po krogu. Tako, sedaj pa prvih 10 plesov. Marko, izvoli. Ples starši smo razdelili v dva plesna dela. V prvem plesnem delu bomo zaplesali kot prvi ples Dunajski valček. Zvita Feltna. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que será, será? Whatever will be the future's not ours to see. Que será, será? What will be? My sweetheart, what lies ahead? Will we have rainbows day after day? Here's what my sweetheart says. Que será, será? Whatever will be the future's not ours to see. Que será, será? What will be children of my own, they ask their mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? I tell them tenderly. Que será, será? Whatever will be the future's not ours to see. Que será, será? Será, whatever will be the future's not ours to see. Que será, será, what will be, que será, será. Čas je prepočasen za tiste, ki čakajo, prehiter za tiste, ki se boje, predolg za tiste, ki žalujejo, prekratek za tiste, ki se veselijo, toda za tiste, ki ljubijo in so ljubljeni, je ta neskončen. Ta večer je priložnost, da se maturantje 4. A, B in C oddelka ozremo nazaj na dosežke, spomine in nepozabne trenutke, ki so zaznamovali našo srednješolsko pot. Hkrati pa bomo ta večer izkoristili, da se zahvalimo vam, spoštovani starši, ki nas ob tem svečanem dogodku spremljate in ga obeležujete z nami. Vsi maturantje, ki danes stojimo na tem plesišču, nosimo seboj del vas. Vaša vztrajnost, svetovanje, nesebična podpora in ljubezen so nam pomagali oblikovati naše sanje in vztrajati na poti do želenih ciljev.
Vaša vzgoja in disciplina sta nam pomagali razvijati svoj karakter ter čut odgovornosti, ki ga bomo potrebovali skozi življenje. Težko si je predstavljati, kaj pomeni biti rama, na katero se lahko opreš. V teh 4 letih smo se namreč nemalokrat počutili razočarane, polne skrbe in negotovosti. Ob takih trenutkih ste nam dali krila, da smo znova poleteli. Naučili ste nas, kako se boriti, v padcu pobrati in iti naprej. Kmalu bomo pripravljeni narediti naslednji velik korak v življenju. Odprla se nam bodo vrata na študijsko pot, torej pot novih izzivov, priložnosti, izkušenj in seveda spominov. Verjamemo, da se še spominjate časov, ko smo kot majhna bitjeca stopali z vami, vas držali za roko in ko ste nam pomagali spoznavati svet okrog nas. Vendar vedite, da bomo ostali vaši majhni otroci zavedno. Spoštovani starši, neizmerno smo ponosni in hvaležni, da vas lahko imamo. Vaši neprecenljivi darovi pomoči, znanja, vera v nas ter požrtvovalnosti so nas zgojili v ljudi, kakršni smo danes. Zahvaljujemo se vam za vsako pomoč pri matematiki, ko noben odgovor ni bil niti malo podoben rešitvi. Zahvaljujemo se vam za krepitev našega uspeha in zaupanje, ki ste nam ga izkazovali. Zahvaljujemo se vam, ker ste nas zgojili v ljudi, polne ljubezni, sočutja in znanja. V imenu vseh se zahvaljujem tudi vsem ostalim, ki nas spremljate na našem maturantskem plesu ter nas podpirate na vsakem koraku. Naj bo ta večer poln smeha, veselja in nepozabnih trenutkov, ki se jih bomo hoteli znova in znova spominjati. Naj zaključim z mislijo Oskarja Wilda, ki boste starši gotovo pritrdili. Mnogo cvetlic imam, vendar so otroci najlepše cvetlice od vseh. Tako, nadaljujemo pa z naslednjim plesom, ki bo nekoliko bolj iz noge na nogo. Noči, ki jih več ni, saj sploh ne veš, da so kdaj bili. Vse mi le dan, ki skril si ga tja na srčno stran, pozabil ga, nikoli več ne bo. Tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine nikdar. Svet živi za dan ljubezni, dan, ki da ti vse in vse ti vzame. Tega nikdar ne izveš, kdaj prišel. Bo zate spet ta dan. Naj te upanje ne zapusti, le zaspi, ko jutro te zbudi. To bo ljubezni dan. Tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine nikdar. Svet živi za dan ljubezni, dan, ki da ti vse in vse ti vzame. Tega nikdar ne izveš, kdaj prišel. Bo zate spet ta dan. Naj te upanje ne zapusti,
le zaspi, ko jutro te zbudi. Kdo bo ljubezni dan? Kdo bo ljubezni dan? Kdo bo ljubezni dan? Ljubezni dan. Čudovito. Sedaj ga prime za ramena in nadaljujemo s polko. Pripravljeni? Ljutomer, smo pripravljeni? Da slišimo! Na ruble bom odšel, bom ljudco samo vzil. Tam, kjer sem bil blatasti, živo bom z ljubcem gorskimi. Tam gori bom ostal, spet kravce pa zdignal. Na roble kus ljubico, da močka srečemo kot malo kdo. Pa nemo! Ija, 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 o! Ija, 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 o! Ija, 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 o! Ja, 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 s mojo ljubico, hej! Paš malo! Ja, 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 o! Ja, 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 o! Ja, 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 o! Ja, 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 o, s mojo ljubico! Čudovit ples za čudovit spomin. Zvedo Klepač, koliko ponosa je bilo v teh zadnjih minutah tukaj na plesišču in tudi pri vseh, ki so spremljali ta res lep plesni spektakel. Mi, da smo malo pogledali po mizah, nasmejani, dobre volje, predvsem pa, kot smo rekli, ponosni. Neverjetno. Mogoče lahko dodam še nekaj besed Toneta Pavčka, in sicer, če smo že bili pri plesu starši, vsaka mama je prava mama, dana za srečo in na veselje, prava in ena sama za vse življenje. Pavček je pisal tudi o očkih oziroma očetu, a vendar mi je naslednja misel na spletu prekrižala pot in me navdušila. Ena pomembnejših stvari, ki jo oče lahko stori za svoje otroke, je, da spoštuje in ljubi njihovo mamo. Tako da tukaj v tej dvorani je čutiti veliko ljubezni, veliko spoštovanja, recipročnega, tako da čestitke, da ste uspeli eni z drugim tako narediti. Bravo, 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 Ljutomer, čestitke! Spoštovane, sem Nuža Senčar, predsednica 4. B. In sedaj... In
In sedaj, ko stojim pred vami, se mi v glavi prepleta film, poln trenutkov zadnjih 4 let. Film, ki se je začel snemati 1. Septembra leta 2020. Začeli smo kot radovedni fazančki, ki so se spuščali na novo, neznano pot. Z metuljčki v trebuhih smo stali pred to veliko zgradbo, ki se ji pravi GFML. Danes, 1. marca 2024, se film o dijakih 4. B počasi zaključuje. Pomembno dejstvo, ki ga je treba omeniti, je, da vseh glavnih 29 aktorjev preživi, se nedvomno kuje v zvezde in suvereno nadaljuje pot proti novim izzivom in sanjam. Našega filma pa zagotovo ne bi posneli, če ob sebi ne bi imeli podpore staršev, ki so verjeli in sanjali z nami, še preden smo dobili glavne vloge. Zato želim, da sooblikujejo tudi današnjo zaključno epizodo te uspešnice. Noben film ni zanimiv, če se vse dogaja po pravilih. Naša izkušnja je kot odkrivanje novega sveta, v katerem je vsak dan nepredvidljiv. Ta svet se vrti okoli naših kartic za kosilo, a tudi če smo kdaj pozabili karto, lakota ni zmogla premagati naše radovednosti. Radi smo kaj ušpičili, saj smo mladi in bi bilo nenavadno, če ne bi. V 4 letih smo postali strokovnjaki za prepisovanje domačih nalog in iznajdljivi pri najrazličnejših trikih. Hrbtne strani naših kalkulatorjev so postale naše zavezniki, blokov listkov na domačih pisalnih mizah pa je vse manj, saj so bili zelo učinkovito uporabljeni za švingl listke. Ni bilo vedno lahko, včasih je bilo stresno, a skupaj smo se učili, kako se spoprijeti s težavami in iskati rešitve. Postali smo mojstri iskanja pravičnosti in znanja. Naš film je kot mešanica različnih žanrov, od grozljivke do komedije, a kljub vsemu lahko trdim, da bo imel srečen konec. Skupaj smo pripotovali do konca, dosegli smo cilj. Čakajo nas novi začetki z novimi obrazi ter novimi izzivi. Vsak izmed nas si v svojem svetu zamišlja nove podvige. Dragi prijatelji, želim, da vsak izmed vas najde srečo, da po poti, ki jo bo moral prehoditi, hodi z nasmehom. Vem, da nobena pot ne bo vedno poslana z rožicami, da na poti ne bo vedno toplega spomladanskega sonca. Prišle bodo ovire, ampak nobena ne bo močnejša od nas. Prepričana sem, da zmore vsak izmed nas doseči svoj Olimp. V 4 svet vzemi le 2 stvari. V svet vzemite razum in srce. Vedno razmišljajte z lastno glavo. Sledite notranjemu glasu in strmite proti sanjam. Delajte, verjemite vase. Če ne boste sami, ne bo nihče drug. Včasih se je potrebno postaviti na prvo mesto. In ko vam bo težko, si vzemite trenutek, morda 2, ter odplavajte v svoj svet. Spomnite se, kaj in koga vse ste že premagali. Zaupajte si in povejte si, zmorem. Hvala vam za vse, dragi sošolci. Naš film pa seveda ne bi bil tako zanimiv brez še enega posebnega aktorja 4. B. To je naša razredničarka Tanja Trajbarič-Lopert. Spoštovana razredničarka, res je, da smo se danes zbrali tukaj predvsem zaradi nas maturantov, vendar moram omeniti, da brez vas danes tu stali ne bi. Zahvalite se vam moram v celem imenu našega razreda, saj se vaša vloga kot razredničarka presega zgolj učenje snovi iz učbenikov. Ste vodnica, svetovalka, prijateljica
in pogosto tudi kot druga mama ali oče vsem nam. Vaše nesebično delo, vaša predanost in vaša sposobnost, da prepoznate in podprete posameznika v našem razredu, so bile ključne pri oblikovanju naše razredne skupnosti. Vaša neomejena podpora, vaša sposobnost poslušanja in vaša modrost so pomagale nam, dijakom, premagati izzive, soočati se z neuspehi in rasti z njimi. Veselim se trenutkov, ko sem lahko opazovala vašo predanost in ljubezen do našega razreda. Vaša sposobnost, da prepoznate potencijale in talente vsakega posameznika, ter vaša pripravljenost, da jih spodbujate in podpirate, so bile ključne pri oblikovanju močno povezanega četrtega B. Vedite, da vaše delo ni ostalo neopaženo. Vaš vpliv na nas bo trajal dlje kot le ta 4 šolska leta. Vaše besede, vaša dejanja in vaša prisotnost so pustili neizbrisen pečat v srcih in umih nas vseh. Štiri leta smo že tu. Štiri leta se že borimo z ovirami. Hodimo bosonogi po vročem pepelu, spimo na postelji žebljev. Oziroma, sploh ne spimo. Ampak še prej se poleti poslovimo, nas čaka težak preizkus. Pa ste lepo držav mrejše. Vidite nas v trenutkih pred najtežjim izzivom šolanja. To so trenutki, ko vsakemu nas vlada panika, agonija. Trenutki, ko si čutimo pogubo, ki se nam bliža. Vsi se zavedamo naporov, ki nas čakajo. Vsi se zavedamo posledic, če nas poleti. Vsem je kristalno jasno, kaj nam prihaja naproti. Ob takem opisu se človek hitro vpraša, kaj bi le lahko bilo tako zelo groznega. Kaj te čaka četrti B? Testi slovenščine. Pišemo testi slovenščine. Skozi leta smo se že naučili, da si ob tako stresnih trenutkih sami moramo ustvariti svoj način, kako se soočiti s stresom. Vsi vemo, kaj bi raje delali v tem trenutku in vsakemu misli za idejo k vsem drugem, kot pa testo slovenščine. Thank you.
Dragi moji maturanti 4. B, spoštovani starši in ostali gostje. Preden bom prebrala, kaj sem zapisala, moram povedati, da se bo moj govor nekoliko ponavljal z Nušinem. Zdaj pa ne vem, ali sva prepisovali eno od druge, ali pa smo res tak povezani. Tak da, pač. Sedaj, ko tu stojim pred vami in vas gledam v teh svečanih oblačilih, širokih nasmehov, v družbi ponosnih staršev, si ne morem predstavljati, da ne bi za trenutek stopila v časovno kapsulo. Spomnim se, zdaj že nekako daljnega, 1. Septembra leta 2020. Ko sem vas sprejela v učilnici naše gimnazije kot nadobudne, nekoliko prestrašene dijake, ki so jih združili v 1. B. Z nasmehom in spodbudnimi besedami sem vas poskušala ujunačiti, staršem pa zagotoviti, da bo vse dobro. A že čez mesec dni so nas okoliščine neljube epidemije ločile in postavile v nek drug, usporeden, virtualni svet. Skupaj smo se učili, kako premagovati razdalje in se vsak na svojem koncu za svojim računalniškim zaslonom trudili opravljati običajne šolske obveznosti. Čas je tekel počasi. Pot od postelje do domače učilnice se je zdela neskončno dolga. A kljub temu smo s skupnimi močmi uspeli upraviti načrtovano delo. Še športne dneve, obiske galerij in praktično ustvarjanje smo speljali na daljavo. Podobno na pol doma v karantenah, na pol v šoli je potekal tudi drugi letnik. Šele v tretjem letniku ste lahko res na polno zadihali z gimnazijskimi pljuči. Naenkrat smo želeli nadoknaditi vse, kar ste zamudili. Opravili smo ekskurzije, planirane še za nazaj. Izvedli različne aktivnosti in obšolske dejavnosti, v katerih ste se lahko bolj pristno spoznavali in med vami so se stkala prava prijateljstva. Tudi med nami se je stkala vez spoštovanja, zaupanja, pripadnosti, ki je ustvarjala občutek,
da se lahko vedno zanesemo drug na drugega. Če sta bili prvi dve leti kar dolgi, se hitrost minevanja časa v naslednjih dveh večkratno pomnožila. In kot bi trenil, smo prispeli skoraj da do konca naše skupne poti. Poti, ki je bila lepa, čeprav se je bilo treba za marsikaj zelo potruditi. Poti, ki je niso sestavljali samo uspehi, včasih tudi razočaranja. A s tem, ko smo skupaj verjeli v to, da zmorete rešiti vse, se je to tudi zmeraj zgodilo. Sicer nismo skupaj prebili veliko ur v razredu, verjamem pa, da ste čutili, da vas čeprav včasih nadaljavo vedno podpiram in spodbujam na vaši poti. Saj razdalja je le razmaknjena bližina. Upam, da boste ta občutek odnesli s seboj tudi, ko boste zapustili gimnazijo in da se boste takrat, ko se vam bo zdelo težko na vaši nadaljni poti, še vedno zavedali, da nekdo verjame, da ste sposobni doseči vse, kar si želite, če se za to le potrudite. Želim, da se vam izpolnijo vaša pričakovanja in sanje. Staršem pa se zahvaljujem za izkazano zaupanje s tem, ko so dovolili, da vas usmerjamo skozi vaša najviharnejša leta. Hvala. Knjiga rekordov. Opet je tudi na mizi pusta, nikav je posprava. O, dogajalo se je, letopis. Tu pa malo poglednan. Ki so moje cvjeke? Ajaj, kako smo se dolgo ni videli. Me prav zanima, kaj je z jih grotalo. Svetovalno me je že desetkrat zvalo. Kaj ideš? Te pa nekaj malo pogledamo. Bomo se že našli nekaj. Magnolac ima dobro cene. Pa osna veni končo, a zgremo zloj spod. A ni mnogo. Evo, idem jaz ekonomijo. Pišti, tu gremo dalje kort. Kaj ti dojde? No, mešaj. Maša, ni to ta lejva! Njegovo lejvo, ne tvojo! Ko zdaj to piše? Pa ne vem, to sploh ne vem, kaj piše. Ne, pa ne vreš poštete. Ne. Ne. Pa gled tu, jaz moram, ali imam prozno, ali pa narobe. Kako ne je to sploh kaj? Pa ko bi jim dal jalejku nalogu, ne? Ko do jo znali rešite. Ja, pa to glih. Profesorca ena v srednji šoli, da sem bila. Me je napalala kaj 2:4 na isto, kak 4:2. To mi zdaj iste probleme te delo. Ej, takaj. To jaz tega ne sploh najmem, brati. Boš, kaj jaz tuto deco gnes del narobe? To je več nič, da ne samo da kuše. Daj mi kavo, prosjamo. Mani tudi. Nemove pacijentov. Kove pa zdaj? Ej, gledaj to.
Evo, mislim, ko pacijente mave. E, samo res je fajn, da smo pripravili te izlete centru za socijalno delo. Ja, neka, res je fajn. Samo, zgodno ču delo, če smo neko pozabili. Eh, te že bilo pomembno, če se ne spomniš. Prav imaš. Ej, samo, kje so poteca? Kje pa Julija? Mi daš C6H12-6, prosim. Ko ti naj don cukeri daj. Ne pa z normalnim človekom, ne pa lek normalno poveš. Joj, proste, ko ste ne in nič na fore ali ko. O, da bi prejelo. Še doj vgasno. Joj, ko si bo ti lejvo, kak si ti spoj lejk v laboratoriji. Eh. Ti smo se mogli mene kaj zmotiti. Ja, pa to te noše je zamazane. Pa nek še prsti vtisi so gor. Kači, te noš morilsko orožje? Ja. Ga sem se s tem vgojno kruj mazala. Glej, David, novo snov. Spelo ti, ja. Pa si djerka ne je strupeno. Ja. Nisem več tako pripričan. Ah, pa ziher so uspešni vsak na svojem področju. Pozdravljeni, sem Saša, predstavnica razreda, v katerem se druži veliko izjemnih, a tudi različnih sedijakov. Dragi sošolci, najprej bi se rada zahvalila vam. Res je, da smo skozi ta 4 leta ugotovili, da smo si med sabo zelo različni, pa vendar nam je skupno eno. Vsi smo cejeki. Ob pravih trenutkih smo si vedno znali stopiti skupaj, naprimer, ko se je bilo potrebno izogniti kakšnemu spraševanju pri kemiji ali pa zanikati dodeljeno domačo nalogo pri slovenščini. Vsak je s svojimi posebnimi lastnostmi doprinesel k temu, da je naš razred tako pisan in vsekakor poseben. Vedite, da nam bodo vedno ostali v spominu skupni trenutki, vsekakor pa to ni zadnjič, ko skupaj slavimo naš uspeh. Naj bo ta dan poln hvaležnosti in veselja, saj smo skupaj ustvarili nepozabna poglavje v življenju. Hvala tudi vam, spoštovane profesorice, profesori in vsi zaposleni. Hvala vam, draga razredničarka, za vse, kar ste nam dali. Nismo si mislili, da je šola lahko kraj, ki ti poleg stresa in nenehnega učenja nudi tudi toplino in pa zabavo. Draga razredničarka, no, pravzaprav ne vem, ali je ta naziv za vas čisto ustrezen. Ste namreč več kot le to. Veste, profesorica Natalija Horvat je v teh 4 letih vedno skrbela za to, da nihče ne bi zabredel na napačno pot. Ob vsakem padcu nam je pomagala, da smo se čim prej pobrali. Pripravljena je bila za nas storiti čisto vse. Pa če tudi to pomeni plesati v kostumu ovce sredi glavnega trga. Hvala vam, profesorica, da ste vedno verjeli v nas, tudi ko je bilo težko, kot ko smo pri testu iz fizike preko Zuma čudežno podirali rekorde s povprečjem 4,9, že naslednji dan pa pri biologiji dosegali nekoliko drugačen rekord s povprečjem nižjim od cene enega navihančka. Vedno ste verjeli v nas in nam to tudi povedali. Dejstvo je, da brez vas ne bi bili tukaj in tako močno jokali, no, skoraj jokali, ob našem skorajšnjem slovesu. Kot ste sami lepo dejali pri uri matematike.
Vem, da ste nas opozorili, naj vas nikar ne citiramo, zato bom raje izpustila tisti del z lepim vremenom. Srednja šola je kot učenje vožnje s kolesom. Vi nas lahko le držite, nam nudite oporo, ne morete pa na mesto nas pritiskati na pedale. S časoma nas boste res morali dokončno izpustiti iz rok, saj se moramo naučiti pasti in znova ostati. Napočil je čas, ko bomo morali sami ugotoviti, v katero smer želimo zaviti. Vsekakor pa ne moremo vedeti, ali je ta prava. K sreči ste nas naučili tudi to, da lahko vedno znova obrnemo krmilo, saj ni važna pot, ki jo prevozimo, važen je cilj. Za na konec pa sem dolžna še pojasnilo, zakaj smo lani kot tretjice osvojili naziv najrazred. Oziroma pač, kaj to sploh pomeni? V najrazredu so najboljša razredničarka, najbolj različni, a povezani in zavzeti dijaki, najbolj hvaležni za čudovita 4 leta, ki smo jih preživeli na tej šoli. In smo najbolj hvaležni tudi vsem, ki so nam pomagali priti do tega trenutka, ko skupaj končujemo to čudovito poglavje, ter vsak zase začenjamo novo. Srečno nam bodi na novih poteh, kjer bomo gradili na tem, kar smo se naučili na GFML. Hvala vam. Dragi dijaki, danes je poseben dan. Dan, ko praznujemo zaključek ene izmed najpomembnejših poti v naših življenjih. Poti skozi srednješolska leta. In ob tej priložnosti se mi zdi prav, da izrazim nekaj besed hvaležnosti in ponosa. Kot vaša razredničarka se danes počutim izjemno srečna, da sem imela priložnost biti del vaše šolske poti vsa 4 leta. Skozi vsak dan, vsako leto in vsak izziv, ki smo ga premagovali skupaj, ste mi dokazali svoje spoštovanje, delavnost in vztrajnost. Vaši dosežki niso le rezultat trdega dela, ampak tudi vaše odločenosti k dosegi zastavljenih ciljev. Ne vidim vas le kot dijake, ki se učite in dosegate odlične rezultate, temveč tudi kot dijake, ki si prizadevate biti dobri do sočloveka, ki spoštujete drug drugega in se trudite graditi medsebojna prijateljstva. Zato vam iskreno čestitam. Danes, ko se oziramo v prihodnost, vam želim, da se vam uresničijo vsi zastavljeni cilje. Naj bo vaša pot še naprej polna izzivov ter priložnosti za rast in razvoj. Bodite vztrajni in delavni. Naj vas vodijo vaše vrednote. Noben izziv ni nedosegljiv, če vanj vložite svoj trud in svoje srce. Iskrena hvala tudi vašim staršem. Hvala za zaupanje, ki ste ga izkazali naši šoli. Vaša podpora in razumevanje so bili ključni za naš uspeh. Ob koncu bi rada rekla še to, da je danes dan, ko praznujemo tudi našo povezanost, prijateljstvo in našo skupno pot. Naj bo večer poln veselja in spominov, ki jih bomo vedno hranili v svojih srcih. Dragi dijaki, naj vas življenje popelje tja, kjer si želite biti. In četvorka, glasba. Plesalci poklon in poklon. Enkica v sredino, enkica samo, enkica pleše.
prvi v desno, dvojkica gleda in se čudi. Prvi menjava, odlično nam gre. A v desno prvi in poklon. Na svoja mesta prvi, leva v levi in seči. Drugi v sredino, en, dva, s balončkom po glavici. Drugi v desno. Drugi menjava, odlično nam gre. A v desno drugi, prostora je več kot dovolj. Na svoja mesta. Leva v levi, siči. Visoko dvignemo balone, vrtimo. Odlično. Glasba. Plesavke poklon pred plesavca. In nazaj, balonček med noge, tri poskoke. En, dva, tri in plos, tač, plos, tač, plos, tač. Buci, buci. Dame v sredino, po desno roko se vrtijo. Druga roka. Na svoj prostor. Desni bok na desni bok. In vrtimo. Desni bok na desni bok. Odvrtimo prvo nam vrste. Balonček med noge in naprej. En, dva, tri, poklon. Plos, tač, plos, tač. Pazi na buci, buci. In plesalci sredina, dame navijajo, visoko so baloni. Druga stran, obrnemo. Gremo nazaj do svoje plesavke, pridemo v svoje plesavke, desni bok na desni bok. In vrtimo, sedaj pa do konca ne prekinjamo. Vrtimo, dokler gre. Vedno bo hitreje. Obrnemo se vsi proti odru, obrnemo se proti odru. Pazi, zdaj primemo balon, primemo balon. Primemo balon, nizko dol se spustimo. In na moj znak vržemo balon do plafona. Izskočimo. Tri, štiri. Vsak svojo plesavko se vrtimo. Hop, hop. Nekaj lepega bomo nocoj za naše slavljence še storili. Skupaj v en glas, skupaj v en glas bomo zapeli z njimi eno lepo pesem. In ta trenutek nam bo ostal, tudi ta trenutek od tega večera, v lepem spominu, jaz upam, da v večnem spominu. Objamemo se, pogledamo levo, desno, ne samo maturanti, vsi ostali gostje, lepo prosim, če se lahko kar objamete okrog ramen. Pogledate malce levo in desno, pogledate ta obrazek, ki je zraven vas, ki nikoli ne bo več tako mlad, kot je nocoj. In vsi skupaj, z mladimi, zapojemo v en glas. Za prijatelje si je treba čas vzeti. Za prijatelje si je treba čas vzeti. Se poveseli in kdaj znat potrpit.
nagnimo vrčnostjo, kot prej nikoli še, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Priden v noč se zlije dan, priden življenje nam obrne drugo stran. Poglejmo si še enkrat v oči, stisnimo si roko in priznajmo si glasno, pa gremo si zaj za. Nagnimo vrčnostjo, kot prej nikoli še, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Sreče ne moreš imeti sam, moraš jo znati razdeliti še drugam. Z vrhov gora, od tam, kjer smo doma, naj sliši se v svet bitje našega srca. Gremo! Zaj, zaj. Nagnimo mrčnostjo, kot prej nikoli še, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Samo maturantke, za prijatelje si je treba. Samo maturantke pojejo se. Maturantje, vrčnostjo, kot prej nikoli še, saj za prijatelje je dobro le. Zdaj pa samo starši, saj za prijatelje. Pa vsi skupaj, nagnimo vrčnostjo, kot prej nikoli še, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Saj za prijatelje je dobro le najboljše. Maturantska torta Štajerske hiše kulinarike. Torta je dovolj za vse goste, seveda so prvi na vrsti naši slavljenci. Maturantje, sedaj pa prosim, da stopijo k torti predstavniki razredov. Predstavniki razredov, po ena ali dva iz razreda in naredite prvi rez v maturantsko torto. Žito zgodnega časa, bogatega klasa, zatrobila je svoj odhod. Ko redko gozdna vila, me je poljubila, odpeljala pod nebesni svod. Do takrat oktober ni bil svoj. Sedaj pa kar v vrsto, maturantje, kar stopte naprej. Osebje bo razdelilo torto kar tukaj na plesišču. Vsak dobi svoj kos in seveda tudi vsak od gostov dobi svoj kos.